pri otroku zajema pregled, pregled glave, obraza, simetrije, nepravilnosti. Zelo pomembno je, že od začetka spremljajo zobozdravniki, ne samo zobje, ampak tudi celotna čeljustna votlina s kostmi, z pravilno raščenostjo in z razvadami. Dude, stekleničke, potem palci, sesanje različnih predmetov. Ker vse to vpliva na nepravilnost tako obraza kot zob. Vidi se na obrazu, ker je v bistvu in na obrazu, ker se brada podaljšuje, in na zobeh, ki so odmaknjeni, odprti, temu rečemo mi odprti gliz, ker ni lepo zaprtost vseh in pokritost vseh zobkov in s tem je v bistvu pravilno dihanje. Važno je pa tudi dihanje, to se tudi starša vpraša, ali otrok diha na usta ali na nos. Če ga kaj opazujejo po noči, takrat seveda, ko je zdrav, kakšno ima dihanje.